Tokratne parlamentarne volitve je zaznamovala visoka volilna udeležba, ki pa vseeno ni prinesla spremembe na čelu države. Viktor Orban tako ostaja trdno na položaju. Njegova stranka pa bo imela v novi sestavi parlamenta dvotretjinsko večino, kar bo Orbanu omogočilo udobno vladanje. Orban, sicer najglasnejši evroskeptik med voditelji držav Evropske unije, je svojo predvolilno kampanjo vodil prav na krilih kritik Evropske unije in z obljubami, da bo vedno branil madžarske interese. Now we are member of EU and we are loyal member of all international organizations and we are standing on the basis of the interest of our country because we love our country and we are fighting for the future of our country. To je bilo dovolj, da je za Orbana glasovalo skoraj 50% volivcev. Orban, ki tako na volitvah slavi že tretjič zapored, je svoj rezultat razglasil za zgodovinsko zmago in se ob tem zahvalil vsem, ki so glasovali zanj. Nagy csata van mögöttünk, sorsdöntő győzelmet arattunk, lehetőséget kaptunk, lehetőséget teremtettünk magunknak, hogy megvédjük, megvédhessük Magyarországot. Drugo mesto je s približno 20% glasov osvojila stranka Jobbik, ki je zagovarjala korenite spremembe v madžarski politiki. Ker stranka ni dosegla zastavljenih ciljev in ni izboljšala rezultata iz predhodnih volitev, se je njen predsednik Gábor Vona odločil za odstop. Én tiszteletben tartom a választóknak a döntését, még akkor is, hogyha nagyon fáj, még akkor is, hogyha az embernek nem esik jól, még akkor is, hogyha az ember sokkal többet várt a saját pártja támogatását illetően, de azt gondolom, hogy az élethez az is hozzátartozik, hogy elfogadjuk azt, amikor nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy azt mi szerettük volna, sőt, ha már itt tartunk, a demokráciához is hozzátartozik. Tretje mesto in približno 10% glasov je osvojila stranka socialistov. Tudi slednja je od volitev pričakovala več, zato je ožje vodstvo na čelu s predsednikom Đulo Molnarjem napovedalo odstop. Madžarska torej ostaja na ustaljeni poti in bo, če ne bo pretresal, še vsaj 4 leta sledila Orbanovi politični viziji. A s tem vsi niso zadovoljni. Hát a kormány sikeresen véghez vitte a gyűlöletkampányát, és az emberek szívébe elültette a gyűlöletet, ami elég sajnálatos. Akik ragaszkodnak egyes dolgok, megszokott dolgokhoz, lehet, hogy félnek az újdonságtól, és ezért nem mernek belevágni új dolgokba. Viktor Orban je sicer za zmago že prejel čestitke francoske desničarke Marine Le Pen, nizozemskega skrajnega desničarja Geerta Wildersa, Orbanu pa je čestital tudi predsednik SDS Janez Janša.